Premagane te kategorije v prvi seti te čiste serije. Robi Korde se odzivijo. Njegov čas pa je 3:20:24. Čas za Pedal Racing Team. Hiter, hiter, 2:20:50. Že zavite v uspje. Tuto krize odpilijo državni prvak, Peter Mlinar, njegov čas je 2:20:20, prejle pa Tadej Rašpe 2:20:50. Tuto je odpilijo časom 2:20:37. Lanski skupni zmagovalec in tudi trenutno vodilni v električni člani ekipe Rajs Rek Junior Tuljski ime na progi, zaključuje na tojšnji prolog. Takšni bistovišče bo šel Ljubiški sin, prosto preizkušnje na druga, štaka šuka ena je v cilju. Časov 1:20:28.